V soboto, 7. novembra, je mladinska gledališka skupina Kripljčki Kulturnega društva Svoboda osvobaja in Gimnazije Slovenske Konjice pod vodstvom režiserja Matjaža Šmalca v Kulturnem domu v Slovenskih Konjicah izvedla komedijo Alfreda Jerryja Kralj Ubu. Dreks, s to besedo iz petih črk se začenja Kralj Ubu in gotovo nobena druga ne bi bolje opisala rivalstva, spletkarstva in značajske mineštre na poljskem kraljestvu. Gurmanski boj za oblast se je pričel. Dober tek, mati Ubu vam kuha. Moškanec Rusič. In da ne pozabimo, še svetega krava preče jame za krstnika. Kot je zapisano in stoji v svetem pismu. Milost, gospod Ubu! Milost! Dobri prijatelji! Vse so vidrije, pripravljene za boj, zdaj, ja, trote!
gospodno čaj, prinesite nam pijačo. Da bom kmalu spet videl drago Španijo. Ja, na rojaki bodo kar zijali, ko bodo slišali za naše krasne prigode. Menda da bojo. Jaz pa sem dal imenovati za mojstra financ v Parizu. No, kaj smo šli mimo Elsinorja? In zdaj bo naša plemenita barka z vso hitrostjo trčila v mračne valove Severnega morja. In na to bomo kmalo pluli mimo frizijskih otokov, ki se jim reče tako, ker na njih frizerji vse sližijo. No, temu pa se reče občenost. Pravijo pa, da so lepi. Ah, prijatelji moji dragi, naj bodo še tako lepi. Poljske ne odtehtajo. Ome! Kajti, če bi ne bilo Poljske, bi ne bilo Poljaka. Sta fanta povedala, kak je biti prvič na odru? Naporno. Zelo naporno. Zelo naporno, pravita. Še kaj bi rada delila z občinstvom? Vroče. Zelo vroče. Zelo vroče, res zgovorna sta fanta danes. Pa bi si mogoče sama postavila vprašanje. Kaj pa zdaj? Zdaj gremo pa naprej. Naprej kam? To bom Matjaž povedal. To možete našega režiserja vprašati, tam bi lokacije. Delo z mladimi upi koniškimi bilo zelo drugačno, bom rekel, kot pa od našega starostov, našega teatra, se pravi našega Kripl teatra. Gre za prvi poskus, ki smo ga imeli na odru, ampak vse en gre za eno zelo zrelo predstavo, za en zelo zrel pristop, ki so ga imeli naši podmladki, naši kripljčki. Tako da, bilo je zelo interesantno delo. Gre pa dejansko za en zelo težek tekst, ki se mogoče niti nismo zavedali, koliko težek tekst je, ko smo začeli s tem delati. Gre namreč za tekst, ki kljub svoji navidezni lahkotnosti, navidezni nesmiselnosti obdela v bistvu vedno bolj aktualne teme, kot so te teme, bitka za oblast, brezobzirnost, to grobost v nekem ljudskem dialogu, tako da dejansko pri teh letih obvladal s takšen komad, ga razumeti, dati neko svojo noto, kot so ga ti igralci dali v tej predstavi. Res mislim, kaj bi že rekel, srečko kapo dol. Hvala Matjaž, hvala fantje. Na mesto Joške Leve za TV Skala, velika rit.